dă-mi cadra la la novena pera nema. Od nju soji ostali tri nove da noge nima. Di dă-mi cadra la la nove da noge nima. Na njih sedi omoj šte tri nove na riti nima. Di dă-mi cadra la la V naslednji točki se nam bo pa predstavila veteranska skupina. Jaz sva čisto na začetku že spregovorila besedico dve, ampak mislim, da si zaslužijo še kakšno dodatno. Ja, tukaj bi povedal, ne, samo začetek folklora je, pa po ustanovitvi je naredila gospa Magdalena Peter. In ona je pol dolgo leta bila naša mentorica, bila tudi pol predsednica naše folklore, šivala noše, organizirala nastope, poskrbela za izobraževanje, tako da je naredila res veliko življenjsko delo in je tudi pripomogla, da je ta skupina še danes živita. No, pa potem so bili pa tudi verjetno še drugi člani, vendarle kakorkoli, a ne, kot govorimo, gre le za, bom rekel, nek ustroj, neko veliko društvo in en sam človek brez pomoči drugih seveda tudi najbrž ne bi mogel. To so recimo še tisti, ki bi jih tukaj na tem mestu izpostavil iz te dolge zgodovine. Torej, če ni ekipe, potem taka skupina težko obstaja. Jasno, gospa Magdalena Pezdjel je bila idejni vodja, pa šivala noše, ampak za plese pa za vaje pa poskrbel Borut Mauser. On je takrat zelo resno pristopil k tem in tudi njegove metode, nekatere še danes uporabljamo, in držijo zadevo, ne. Je pa tako, potem moraš imeti plesalce dobre, moraš imeti pevce dobre in moraš imeti glasbenike dobre. Zdaj pa začetki so bili tako, mi so bili veseli, da je bila ena frajtonarca, to je bil tudi Tomaš Novak, tudi naš soplejan, in je bil res virtuoz na tej diatonični harmoniki in je on veliko pripomogl k prepoznavnosti skupine. Torej, veteranska skupina se bo danes predstavila s dolenjskimi plesi. Tako je. To je priredba, ki se jo neštetokrat odplesali. Sicer postavitev je naredil Mirko Lamovš, glasbeno priredil Julijan Strajnar. In se prav ponosen, da so še tako gibčni, kljub temu, da niso aktivni plesalci. Namreč oni so se zdaj izbrali za 40-letnico in so študirali spet to koreografijo in predlagam, da jih kar pogledam.